Številne pogumne ženske so nam izborile formalno, ekonomsko, politično in socialno enakopravnost. A dobrih 100 let po zgodovinskih demonstracijah smo ženske še vedno bolj kot moški obremenjene z družinskimi odgovornostmi. Žensko delo je slabše odvrednoteno. Na odgovornih položajih je žensk mnogo manj od moških. Zato nam želim, da bi si zaupale, da bi verjele vase in ustrajale na poti. Želim, da se dekletom, ki se danes rojevajo, ne bo treba soočati z razlikami v plačah ter steklenim stropom. Želim nam, da bi se veselile tega, da smo ženske. Iskreno čestitam za praznik.